Jaz sem skoraj da rodila na hodniku. Se sploh ne morem verjeti, da se to dejansko dogaja. Sploh ne vem, če še znam, če še sploh znam govoriti, če bom zbrala skupaj vse misli, ampak hej, zdravo, jaz sem Kaja in spet sem nazaj. Nazaj sem po več kot enem mesecu. Sem vas tudi opozorila, da me morda nekaj časa ne bo. Nisem vedela, kak dolgo. Koliko mi bo fantek dopustil enega časa za snemanje, kako bo imela neke motivacije. Tok sem dobivala sporočil, kdaj se spet vrnem, kdaj bo na video, kdaj bom spregovorila o porodni zgodbi, kako je fantek, da bi ga radi spoznali in podobno. In sem res prav vesela, da sedim danes tukaj, čeprav je zunaj 33 stopinj, tu zraven mene je klima, ne vem, kdaj se bo fantek zbudil. Čist sem preševicana, ful mi je vroče. Vseeno moram imeti čez eno srajco, da zgleda malinkost bolj spodobno, ker se drugače po stanovanju sprehajam skoraj da brez. Pijača je ready in jaz sem tudi ready, da grem v ta video in ja, upam, da bodo videi od zdaj bolj pogosti. Drugače ja, tisti, ki ga še ne poznate oziroma ki mene spremljate na Instagramu, 10. julija v nedeljo ob 10.42 se rodi najin Oliver Sky. Cel ta mesec je bil nenormalno lep, pač to so taki občutki, ki jih, če nisi starš, res težko opišeš. Zraven tega pa moram reči, da so itak bili tudi zelo naporni. Prvič sem mamica in sem si predstavljala, da bo težko in da otrok vzame ves tvoj čas. Nisem si predstavljala, da vzame še ekstra tvojega časa, pač res je vsa moja pozornost in ves moj čas in moja energija je posvečena Oliju, zato me tudi toliko časa ni bilo tukaj, pa res sem želela se pocrkljati, da se midva še spoznava. Samo da se stiskava je meni bilo najpomembnejše, tako da sem ta prvi mesec, moram reči, da preživela večinoma takole, Oli na meni. Ti moji občutki, feelingi glede poroda, to so bili toliko močni občutki, ne samo fizični, ampak tudi, koliko sem se jasno noter v sebi počutila, ko se vse to skupaj dogajalo in pa koliko so moji možgani dejansko mogli procesirati vso to zadevo po porodu, to je noro. Jaz se nisem predstavljala, da tudi psihično tok na žensko to vpliva. Jaz sem imela rok 8. julija, ampak sem bila v sebi trdno prepričana, da bom jaz rodila že konec junija. Jaz sem imela 100% feeling, se bodo stvari začele dogajati prej, zato je tudi Tjaša prišla k meni prej, ker sem rekla, Tjaša, to ni za čakati, jaz vem, da se nekaj dogaja in da bo Oli tukaj že jutr. Tjaša pa je prišla drugače k nama, da nam je pomagala, pa da je potem, ko se je porod začel tudi čuvala Lusiko. Res sem bila neočakana, delala sem vse možno, da bi se tudi porod hitreje začel. Od vseh teh čajev z malinovimi listi, jedla sem ananas, jedla sem pekoče, sprehajala sem se ogromno, nič nisem počivala, sem bila cel čas na nogah, da bi se ja nekaj začelo dogajati. Kupila sem se tudi tisto žogo, sem skakala na žogi. Vse možno, kaj sem našla na internetu, da pomaga, še z Ninotom sva obesla eno novo zaveso, da bi se ja čim prej začelo. Ja, in se ni začelo. In se mi zdi, da ker sem se toliko v sebi prepričala, da bo junijski otrok ali pa da bo pač to čim prej, sem bila vedno bolj jezna in vedno bolj neočakana, ko se stvari niso začele dogajati. No, in prišel je moj rok. To je bil petek, 8. julij. Nič se ni zgodilo, nič se ni zgodilo po noči, nič ni kazalo, da se bo kaj dogajalo. Nekako mi je potem v glavi šibnilo v soboto, 9. en dan po mojem roku, da pač bo kaj bo. Tudi 3 dni pred mojim rokom sa s Tjašo poskusili se mi zdi, da še zadnjo zadevo na seznamu, kako pospešiti porod in to so bile stopnice. Mi z Ninotom živiva v 6. nadstropju, do spodnje kleti je 9. nadstropji in jaz sem 9. nadstropji prehodila 4-krat na dan. Ampak soboto, koliko sem rekla, je bil tisti dan, ko sem rekla, ok, Kaja, zdaj pa pač pusti, se bo zgodilo, ko se bo zgodilo. Tjaša in Nik sta bila tukaj, Nino je bil doma, ker je bil Ninotov rojstni dan čez en teden, je bil tudi, se mi zdi, da to še zadnji dan, da greva skočiti po njegovo darilo. Tako da sva šla v shopping center in sva bila res totalno na free, pač res sem bila sproščena. Potem sva šla še na eno tako romantično kosilo, doma smo se potem še podružili, smo kartali, smo se sprehajali, jaz sem spet šla po stopnicah. Res tak čist v easy, moja glava je bila čisto na off in potem se je iz sobote na nedeljo začelo dogajati.
Zvečer, oziroma soboto, nisem imela dobenih znakov. Tudi moram reči, da sem imela recimo te lažje krče konstantno. Križ me je bolel nenormalno. Čep sem zgubila recimo v 37. tednu. Pač dajalo mi je znake, no, da se nekaj dogaja, ampak jaz nisem vedela kdaj. Ura je bila 2:30 in jaz grem prvič na stranišče. Nič nisem imela krčev, ampak naenkrat je iz mene nekaj pljusknilo. Pa ne preveč, tak, čist. Minimalno, nisem točno vzela resno, ker spet nisem hotla iti v mojo glavo, ampak potem se je pojavil še madež krvi in nekako sem začela razmišljati, da morda pa je to to. Nisem si predstavljala tistega feelinga, kako je, ko ti odteka voda. To je dejansko občutek, ki ga ne moreš nadzorovati, to samo teče. Meni voda ni odtekla naenkrat, ampak je odtekala zelo, zelo počasi, ker so se stvari začele dogajati, sem jaz tudi dobila take res minimalne menstrualne krče. Sem šla v spalnico, k Ninutu, ja še Nik sta bila v dnevni sobi in sem mu sama zašepetala, da se nekaj dogaja, da jaz mislim, da mi odteka voda in da naj gre nazaj spat, zato ker se stvari sigurno še naj bojo odvijale hitro in da naj se spočije, ker je pred nama še dolg dan, ampak itak ves ta adrenalin, ni spal ne on, nisem spala ne jaz, probala sem zaspat, ker tudi kako sva spremljala šolo za starše, ena izmed zadev, ki so nama jo priporočili, je bila tudi ta, da greš nazaj spat, probaš odmislit, mogoče preskočiš te blažje krče, pa tudi se stvari začnejo hitreje odvijati, če je tvoje telo sproščeno. Potem nekako mi je švignilo, glede na to, da so se krče stopnjevali, pa ni bilo še niti pol urce, da bi jaz mogoče skočila vseeno pod tuš. Po tušu so se zadeve začele še bolj stopnjevati in je bolečina postajala močnejša in močnejša. Edina pozicija, ki mi je pasala v tistem trenutku, je bilo na žogi, naslonjeno na posteljo. Ura je bila zdaj približno da pol štiri. Jaz sem, moram reči, da že predihavala, te krče so bili že kar močnejše od menstrualnih, ampak še vedno zdržni, bolečina, ki je jaz takrat še nisem poznala. In sem se mislila, okej, to je kar že hudo, naj tako stane, te preživim. Naj bo to to. Zdaj pa, da tukaj malenkost prekinem, mi dva sva se odločala za rojstvo v porodnišnici na privat oddelku. Imaš veliko posteljo, kjer potem kasneje tudi partner s tabo prespi, imaš kavč, imaš bazen, vse te naprave za različne vrste porodov, kakšnokoli pozicijo želiš, imaš žogo, imaš svojo kopalnico, imaš svojo televizijo, imaš svoj kavomat, pač čist ena taka zadeva. Moja želja je bila, da rodim v bazenu, zdaj če še tega nisem omenjala. Porodni načrt sem imela že napisan, z umirjenjem vzdušjem, da sestre ne vdirajo v sobo, ampak da nama z Ninotom pustijo pač prost čas, da ne želim protibolečinskih, da želim rojstvo v bazenu, če rojstvo v bazenu ni možno, potem pač sem omenjala različne druge pozicije, glavnem, taka varianta. To je bil naj načrt. In ravno zaradi tega se mi zdi, da je bil moj porod oziroma moja izkušnja s porodom toliko zelo drugačna oziroma toliko zelo, kak bi rekla, moji možgani so jo mogli toliko bolj predelati zaradi mojega plana in zaradi dejanskega procesa, ki se je odvijal, ker je bilo vse popolnoma drugače. Midva sva krenila od doma približno da o 5:30. Pa tudi to še omenim. Rodila sem v tretji bolnici, ki sem jo imela na seznamu. Prva bolnica je bila 8 minut oddaljena od naju. Mali fantek se že premika, tako da mogoče se mi bo pridružil. Ravno to je bila tista varianta, okej, ni mi toliko pomembno, kakšna je bolnica in kakšne so storitve, važno, da je blizu, da sem jaz lahko čim dlje doma, da pač lahko predihavam popadke kar doma, ker bo tukaj tudi itak najbolj sproščeno. Potem pa sva nekako zamenjala to misel, da bi jaz rodila v St. Thomas Hospital, ki je pa v centru Londona, od naju z avtom oddaljeno približno da 1 uro. To gre za najboljšo bolnico v Londonu, jaz sem rekla, okej, 100% vse najboljše, bova pač prešla od doma. Tretja varianta pa je bila varianta, v kateri sem rodila zdaj. Ni bilo najbližje, nekje 20 minut, 30 minut stran od naju, ampak vseeno boljše kot prva varianta. Ta, ko je bila 1 uro stran, pa se na koncu nisva odločila, zato ker je bilo predaleč in se mi zdi, da so se stvari vse v moji glavi, no, se mi je zdelo, da se ful hitro odvijajo in da bi čim prej rada prišla porodnišnica in da se pač stvari res začnejo čim prej dogajati. Krenila sva torej približno da ob 5. Jaz sem si rekla, da bom zgledala luštno in oh in ah, naredila sem si čop, pa nič kaj drugega nisem uspela, ker takrat so stvari že postajale kar precej intenzivne. Ob
pol šestih sva prispela v porodnišnico. Njeno je približno, da eno uro preden sva midva prispela tudi klical v porodnišnico, da ima partnerka popadke na koliko minut. Takrat so bili na 3 minute in so trajali 1 minuto in so trajali tudi že urco pa pol. Že po telefonu nam je sporočila, da je ta privatni del še zaprt in da se odpre šele pozno zjutraj, ampak da lahko prideva že prej, pa pač počakava in potem naj premestijo tja. Midva imava pa urce še do tja, pa preden se res začnejo stvari dogajati. Čist kul, če prideva v ta privatni del, potem mislim, da ob 8 ali 9, da se to vse skupaj odpiralo. No in ko midva končno prideva, da jo vzamejo noter, s tem, da, kot sem rekla, privatni del še ni bil odprt in so naj jo dali v čakalno sobo, če bi lahko sploh tako rekla. Ta soba pa je izgledala tako, da so bile noter 3 postelje, obdane z zavesami. Noter je bila samo ena postelja, en stol, pa res taka mini mesica in to je to, kar je bilo za zaveso. Zraven pa še 2 postelji, ki sta bili tudi polni. S tem, da me je na začetku pregledala sestra, samo tako, z pritiskom, z temperaturo, naredili so mi tudi covid bris in vzeli od mene samo informacije, na koliko minut so popadki, kako močni so. Takrat so bili na 2 minuti. Meni se je zdelo že tako hitro, pač da je vse skupaj napredovalo. Jaz sem bila prepričana, da bo zdaj to, da ti popadki, ki jih že kar težavo predihavam, čeprav še vedno z nasmehom in sem še bila prisebna in vse skupaj, da ne bo šlo nič kaj višje. Nama sestra reče, ok, zdaj še lahko skočita domov, pa mogoče čez urco 2 prideta nazaj. In mi zdaj ogledava, kako nazaj, če imam jaz popadke na 2 minuti, pa do doma imava pol ure, pa nama se zdi to že ful hitro, tako da res naj bi šla domov, tako da sva ostala potem kar v porodnišnici. Ura je bila takrat 6:30, okoli 7, nama so rekli torej, da se ta privatni del odpre približno do 8. Jih je pa zelo težko opisati te bolečine. Pa naj tukaj zdaj omenim, da res ne želim nikogar strašiti za kakršnokoli omembo bolečine. Jaz sem šla v porod, v vso to izkušnjo itak z mislijo, da bolečina je prisotna. To sem spremljala starševsko šolo, Vevo, res so na ta fajn način narejene. Pa ne zato, ker, ne vem, omenjajo, da naj se ne poistovetiš z bolečino oziroma naj vse skupaj preobrneš kot porodno moč, da ne odmisliš, da bo bolelo, da ne boli. Meni na ta način to nič kaj ni štelo, zato ker vedela sem, da bo bolelo oziroma meni ni strah bolečine. Bolj me je pa prepričal njihov način, kjer grejo v porod ne toliko teoretično, poglej, to pa to pa to pa to se bo zgodilo in točno takrat se bo zgodilo to in potem bo otrok zunaj. Vse ti pomagajo s teorijo, da približno veš, ampak bolj slonijo k temu, da se ti sama v glavi prepričaš, kako bodo stvari potekale, da si ti sama v sebi sproščena, da ne divjaš, da ne paničariš, da se dogaja nekaj čudovitega, pač bo vse steklo tako, kot mora, da tvoje telo itak ve, kaj se dogaja in kaj mora narediti. In mene je to tako pomirjalo, niti malo nisva bila do zdaj panična in tudi nekaj kasneje, no, ampak res, toliko uvizi so vse skupaj sfurala, tudi Nino vsakamu čast, niti malo paničar, pa se mi zdi, da nas sploh zna biti marsikdaj. Ni me spraševal, kar je en taki plus, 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 plus. A boš imela ta kap, ali boš imela kozarec rajši? Kaj boš pa pila? A boš mrzlo, ali boš vroče? Glavnem, to smo se mi 100-krat zmenila, da naj mene vpraša, naj mi samo da, karkoli bo. Tako da res vsakamu čast, jaz brez Nino ta ne bi sfurala. Ob 8, oziroma mislim, da je bila ura 8 pa 15, so se pri meni stvari začele že kar precej močno odvijati. Res sem želela vedeti, kdaj se odpre tisti privat del, ki so nama ga obljubljali, da bo ob 8, ure 8.15 in še dobeni prišel po naju, midva sva na tisti majhni postelji, Nino na neudobnem stolu. Jaz sem imela v pretlažniku tudi tole napihljivo žogo, če slučajno ne bi imeli, ampak je niti nisem mogla uporabljati, zato ker je bilo prostora toliko malo in ker sva bila midva prepričana, da ne bojo zdaj premaknili v to privat sobo. Gre do sester in vpraša, kdaj naj bojo premestili, glede na to, da sva midva v tej čakalni sobi. In takrat nama sporočijo, da ker je nedelja, je ta privat del danes zaprt. Ker je nedelja in ker primankuje osebja. Super. Nič nisma pa ničarla, kaj pa zdaj, ampak vseeno mi ni bilo cool, ker imam rada stvari po planu in jaz sem se pač predstavljala rojstvo v bazenu, odprt prostor, da se lahko sprehajam, da lahko pravim žogo, da lahko z Ninotom poslušava glasbo. Tak, da je bolj easy, no, zato ker zdaj sem pa res samo staknila na tisti postelji. A ja, pa da ne pozabim, voda je meni konstantno odtekala, tako malo po malo. Potem okoli 9 pa se ulije. Nama z Ninotom je bilo obema smešno, zato ker je bilo
bilo kar naenkrat. Itak sem bila obdana z vsemi temi nepremočljivimi podlogami, pa ne vem kakimi vložki vse tam ti dajo. To je samo šlo. In v tistem pride moja porodna babica, te midvali sva imela privat ali pa da bi si jo že naprej izbrala in naj jo pride pozdraviti, kako sva. Sem imela kar precej močne popadke, ampak med tistim premorom med popadki, ki je bil približno do minuto, sem lahko normalno funkcionirala, sem se z Ninotom pogovarjala, ta babica, ko je prišla do naju, sem jo lahko normalno pozdravila, sem se ji nasmejala in potem, ko je zagrabila, je zagrabilo. Mi tista babica reče, aha, vidim, da si še čisto kul, da me pride pogledat čez kako urco, urco pa pav, ko bodo se stvari zares začele dogajati, ker zdaj vidi, da sem še kar kul. Tu not me je malo zabolelo. Mi ponudi protibolečinsko tableto, kot da bi vzela nalgezin. Nalgezin meni ni pomagal niti pri menstrualnih krčih, tako da ne hvala. Tudi, kot sem že nas že tako rekla, nisem šla ne z epiduralno ali s čimerkoli. Poskusila sem gas, sem prosila za gas med par konkretnih popadkov, dvakrat potegnila in mi je bilo samo slabo, tako da meni to nič ni pomagalo, se mi zdi, da je bilo še huje. Ob 9 v glavnem približno, ko mi je odtekla voda, pa so se stvari začele dogajati. Ni nama bilo več nič smešno, takrat so pač se pojavili tisti pravi popadki. Nisem pričakovala tok ene moči, ki jo premore moje telo, bi nekako moje popadke takrat opisala, da na vsako minuto oziroma 40 sekund so bili najmočnejša zadeva, ki sem jaz kdaj občutila. Trajali so potem približno do minuto in med tem 40 sekund, ko niso trajali, pa so bili tisti popadki iz urce nazaj. Tako da konstantno je bila prisotna bolečina in sem prav molila za tisto manj močno, čeprav je bila eno uro nazaj to orng, ker sem mislila, da več ne gre. Edino, kaj mi je pomagalo, je bilo to, da mi je Nino z vso močjo stiskal tukaj odzadaj v hrbet, z vso močjo, kaj je možno, da sem se jaz držala tiste male mizice, da sem stiskala tisto mizo, koliko je šlo, pač to mi je edino pomagalo. To zelo težko je vse to opisati. Stvari so se to hitro začele odvijati. Ta moja babica me je prišla pregledovati vsake toliko. Niso mi niti enkrat, kaj sem prišla v bolnišnico, pogledali, koliko sem odprta, zato ker ko ti oteče voda, so rekli, da ni fajn štofiriti, zato ker lahko pride hitro do kake okužbe. Tako da niso pogledali in jaz tudi nisem vedela, na čem sem. Moji popadki so se začeli še močneje oziroma moje telo je začelo rojevati. Taka sila tiščanja navzdol. Tudi Nino, ko je masiral moj hrbet ob vsakem popadku, moje roke odrinilo stran, ker je moje telo tok močno pritiskalo in jaz sploh nisem mogla več stati na nogah. Ta moja babica pride preveriti situacijo. Če bi se slučajno mogoče že kaj dogajalo, ko me vidi, je že bilo malenkost jasno, da se bodo stvari začele dogajati, ampak tok zelo dogajati, da se je videlo že glavico, pa ni pričakovala. Tako da me pobašajo na voziček. Jaz sem skoraj da rodila na hodniku. Dajo me na posteljo in on je bil zunaj. Pač zdelo se je res pač takoj, čeprav okej, ja, se je trajalo še približno do 10-15 minut, on je bil zunaj. Jaz sploh nisem prišla do tistega občutka, okej, kaj ti dejansko rojevaš, tebi so se popadki začeli, voda ti otekla, ti greš porodnišnico rodit. Jaz še nisem prišla do te stopnje, ko sem jaz že rodila. Ravno to se mi zdi, da so moji možgani mogli predelati še kak teden. Ne na slab način, čeprav vseeno se mi zdi, da so bili kar precej v šoku. Glede samega poroda oziroma glede samega potiskanja se mi ni zdelo hudo. Tistem ali v pričakovanju ali v že poznanem občutku bolečine, kakorkoli jaz, mene ni nič bolelo. Jaz se ne spomnim, da bi me kaj bolelo. Je pa res, da potrebuješ moč, da spraviš tega otroka ven. Moč, sapo, dihanje. Fantek se je zbudil, samo malo. Tako bova zdaj, tako bova po moje tudi v večino videjih, ker fant res rad papa. Bil je 51 cm in 3,520 kg. To je ena taka sama ljubezen. Sploh si ne znaš predstavljati, da je to bitje bilo v tebi in da je to bitje, ko sem jaz vedela, da sem noseča pri 4 tednih ali 5 tednih, bilo veliko kot sezamovo seme. Zdaj to je en taki fantek, to ne moreš sploh dojeti. Potem pa je moje telo bilo toliko zelo izčrpano, da nisem mogla imeti odprtih ok. Sicer ni trajalo dolgo, pač vse je bilo toliko zelo brzinsko, res na hard je bilo zadnjo uro, ampak vseeno moje telo je bilo tako zelo izčrpano, da nisem mogla imeti odprtih ok, ta babica pa sestra, ki ste bili zraven, nekaj sta mi govorili, jaz ne vem, jaz jo nisem slišala, jaz sem imela zaprte oči, tudi če sem imela olje v naročju, jaz nisem mogla, nikoli še nisem bila tako izčrpana, no, tako bom rekla. Olje sem že takoj v porodni sobi tudi imela možnost dojiti, hvala Bogu je steklo, tako da smo bili potem še 5 ur nekje, no, mi v porodni sobi. Tudi ta
babica nam je rekla, ok, ura je zdaj nekaj do 11, zvečer boste že doma. Tukaj v Londonu imajo to varianto, da greš domov isti dan, par ur po porodu ali pa naslednji dan. Le časa teče, res nekaj narobe ne pustijo noter, tako da sva bila midva pripravljena iti domov zvečer, kar je bilo kar malenkost strašljivo. S tem malim bitjem, ko še točno ne veva, ampak 2-3 ure kasneje, ko so mi pač predlagali, da grem pod tuš, sem padla skupaj. Ta babica me držala od zadaj in jaz se samo zbudim pobruhana in 20 glavami zdravnikov, ki so pretekli, ker sem res samo padla in me ni bilo in me treslo ali kakorkoli. Sem imela tok nizek pritisk in pač tok me vse skupaj izdelalo. So me potem zaradi tega še zadržali v bolnišnici do naslednjega dne. Z Olijo mi je bilo vse super, so mu naredili vse preiskave, edino preveriti so mogli še njegovo kri in mojo kri, ker sem negativna, da vijo, če moram dobiti še potem ekstra injekcijo ali ne. Potem sem še isti dan še enkrat padla skupaj. Vsakeč, ko sem se ostala, me je zmanjkalo. Nino je potem ostal z nama v porodnišnici. Naslednjo jutro sem spet padla skupaj, ampak sem nekako potem zgurala, da sva vseeno lahko šla domov. Sem ugotovila, da če istočasno, ko se ostanem in hodim, pijem še jabolčni sok, ki mi daje šuse v kri sladkorja, da sem malenkost boljše. Sem pa bila še po porodu potem kak teden fulomotična. Moje telo se je čist delalo. Moji možgani so se mogli privaditi na dejstvo, da je bilo tako zelo drugače, kot sem pričakovala. Ker je bilo res toliko obrnjeno na glavo. Niti ena stvar se mi zdi, da ni šla po načrtu. Ampak to še ne pomeni, da ni bilo super. Pač moj porod je bil vrhunski. Pač bil je za v knjigo, bi lahko rekla. Je bilo to to. In sem si mogla kar res v glavi predelati, da tudi če je bilo drugače, je bilo super, ker je bilo super, ker je res potekalo vse po knjigi. Ravno zaradi tega tudi, ker je šlo tako hitro, nisem prišla do tistega feelinga, čakaj, zdaj se pa res dogaja. Ne, sem o tebi govorila. Zdaj vso okrevanje po porodu in vso privajanje na življenje skupaj mogoče naredi v naslednjem videju. Bom pa še samo pripomnila, da ga je Lucy nenormalno lepo sprejela. Ful ni usiljiva, ful je nežna, sicer itak moramo paziti, ker včasih je zelo nerodna. Drugače nam gre, no, smo se še kar navadili na življenje skupaj. Zdaj mislim, da nisem nič izpustila, je pa res že to mesec in 3 dni od tega, ko je ta mali fant prišel na svet. Res sem vesela, da mi je končno uspelo vse skupaj posneti in dati iz sebe. Jaz upam, da mi bo uspelo posneti več videov. Definitivno ne vsak teden, ker ne bom zmogla. Niti nimam časa in niti ne želim posvetiti toliko časa zdaj temu, ker imam tukaj enega malega pamža, ki rabi 100% moje pozornosti in imam čas samo tisti počitek daljši, ki ga ima on čez dan. Definitivno pa poveva še kaj več. To pa je to. Jaz upam, da vam je bil video všeč in se še gledamo. Fajn se imejte in se vidimo naslednjič. Čau! Zdaj pa ne bom segnila do tja. Čau.